Po novi osvojeni točki v prvi ligi Telekom Slovenije je z menoj naš vratar Matjaž Rozman, eden izkušenejših. Matjaž, 90 minut, dvakrat smo zaostajali, se uspeli vrniti za igro, kaj pa je pravzaprav na koncu zmanjkalo za novo zmago? Pa res je, ko ste omenili, smo nekako se vračali v tekmo, potem zadnjih 20 minut si mi zdi res dominirali v igri, si ustvarjali velike priložnosti, ampak nekako žoga ni hotela v gol, ampak tudi točka, mislim, da ni neuspeh, saj še vedno imamo vse v svojih rokah. Po prvem polčasu zaostanek, nekako je bilo slutiti, da verjamemo, da še ni konec, spet tista naša energija v polju, res da nekaj napak pri podaji žoge, pa vendarle smo bili nekoliko nevarnejši, nekoliko podjetnejši tekmec. Pa ja, se vračali smo se v igro kot že nič koliko krat v tej sezoni, tako da res smo pokazali neko željo, s fanti smo res dali vse od sebe, ampak ja, mogoče nam je zmanjkalo tudi malo športne sreče. Besede našega trenerja Dušana Kosiča z tiskovne konference, Matjaž Rozman ni imel dela, pa je prijel dva zadetka. Res je, pride taka tekma na nekako nasprotnik, vse kaj se je priigral je nekako izkoristil, mi smo imeli pa na drugi strani res lepe priložnosti, ampak žal, gremo dalje. Zadnji trenutki obračuna podaja Mitja Lutriča v kazenski prostor, Milanović je igral z roko, sodnik Dejan Balažič je oznanil konec srečanja. Kako je Matjaž Rozman videl to sporno situacijo, ta sporni trenutek? Ja, tudi sam sem videl, da je igralca zadela v roko, ampak seveda ne vem, če je to dovolj za 11 metrov, ampak sicer nisem videl posnetka. Tako da nekako seveda s fanti smo reagirali, emocije so bile prisotne, že želje, da sodnik nekako nam dosodi ta penal. Ampak ja, ne moremo ni spremeniti, tudi točka, kot sem rekel, ni neuspeh, saj nam sedaj pomeni, da še imamo vedno vse v svojih rokah. Tudi po koncu obračuna je bilo precej vroče v tunelu, v garderobi, kaj se je dogajalo, si bil kje zraven? Ne vem, sam nisem nič več opazil, potem saj mislim, da smo tako imeli mirne glave, da nekako se s tem sprijaznili, saj ne može več nič spremeniti, to je bilo že končano, vse za nami, tako da treba gledati naprej. Matjaž, danes je mogoče tale točka zdi neuspeh, lahko pa bi bila na koncu odločilna, še vedno sami odločamo o svoji usodi, imamo enako število točk v primeru, da se to zgodi na koncu sezone, smo tisti, ki končamo tekmovalno sezono povsem na vrhu. Seveda, se to je najbolj pomembno, da smo še v igri in da sami odločamo o svoji usodi, tako da treba že na naslednji tekmi, ki je zelo hitro sebe pobrati in ponovno zmagati. Matjaž, hvala lepa, čestitke za novo osvojeno točko. Hvala.